Spoštovani gospod predsednik državnega zbora, dr. Milan Brglez, spoštovani predsednik odbora državnega zbora za zdravje, gospod Tomaž Gantar, in podpredsednik tega odbora, gospod Jernej Vrtovec. Spoštovanje gospa Patricija Šulin in gospod Franci Bogovič, evropska poslanca, spoštovanje gospod Klemen Žumer, vodja predstavništva Evropskega parlamenta v Ljubljani, spoštovani govorci in spoštovani gostje. Prisrčen pozdrav v imenu organizatorja današnjega srečanja, današnjega posveta, to je v imenu Evropskega urada Lojzeta Peterleta. Današnji posvet ima zelo lep naslov, to je Stopimo skupaj. Vsebine za ta posvet so že dolgo prisotne in kličejo po dialogu. Vnovična nagrada gospodu Peterletu za najposlanca Evropskega parlamenta za področje zdravja pa je odlična priložnost za realizacijo te ideje. Uvodoma naj povem, da ne bomo začeli iz nič, da je že leta 2004 gospod Peterle osnoval forum za boj proti raku. Takrat je povabil k sodelovanju stroko z onkologi na čelu, predstavnike bolnikov in pa politiko. Hkrati pa je povabil tudi tako imenovano alternativo. Torej, ne začenjamo iz nič, imamo osnovo. Hkrati naj spomnim, da smo pred dvema dnevoma praznovali oziroma obeležili Svetovni dan zdravja. Torej, dan, ki kliče k povezovanju ljudi celega sveta za zdravje. Torej, lahko danes upravičeno upamo, da bomo tudi na današnjem posvetu naredili zelo pomemben in velik korak naprej. Ker danes gostujemo v državnem zboru, prosim najprej gospoda predsednika za par besed. Spoštovani evropski poslanec gospod Lojze Peterle, spoštovani udeleženci, gospe in gospodje. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v državnem zboru. Novica o nagradi, ki ste jo, spoštovani gospod Peterle, letos prejeli že tretjič, me je zelo razveselila, saj verjamem, da je šla v zaslužene roke. Šla je v roke človeka, ki se zaveda, kako dragoceno je zdravje in to zavedanje tudi neutrudno širi. Zato sem z veseljem sprejel vaše prijazno vabilo za sodelovanje na današnjem posvetu. Žal se običajno dragocenosti zdravja ne zavedamo, saj toliko časa ne, dokler nam služi oziroma dokler nas življenje ne postavi pred preizkušnjo. Običajno se šele takrat, ko je že prepozno in je zdravje tako ali drugače načeto, zavemo, da na svetu ni nič gotovega, samoumevnega ali stalnega, sploh pa ne zdravje. Slednje je dobrina in vrednota. Dragocena vrednota, ki pa jo z lahkomiselnim ravnanjem in nepotrebnim izpostavljanjem vse prepogosto tudi sami ogrožamo. Moram priznati, da me osrednja tema današnjega posveta, boj proti raku, spodbudila, da se malo pobrskal po literaturi in statistikah. Gre namreč za bolezen, o kateri se veliko in pogosto govori, vendar večinoma nekoliko pavšalno. Verjetno pa v njej večinoma, dokler se z njo ne soočimo sami ali pa naši bližnji, dejansko ne vemo dovolj. Ob že omenjenem brskanju po člankih in statistikah me je najbolj presenetilo predvsem dejstvo, da je raka mogoče uspešno preprečevati in da je samo s primarno preventivo, torej z upoštevanjem 12 priporočil lani dopolnjenega Evropskega kodeksa proti raku, mogoče umrljivo za rakom zmanjšati za 30-50%. Statistike so sicer samo številke, sam odnos do bolezni oziroma naše doživljanje le-te pa je nekaj povsem drugega, ko se z njo neposredno soočimo. Kljub temu pa številke učinkujejo ohrabrujoče. Te, sicer suhoparne statistike in pa dejstvo, da je kar polovica vseh vrst raka posledica načina življenja in okolja, nam vendar lahko daje upanje, da je mogoče preventivno delovati tudi pri raku, torej pri bolezni, ki je v Sloveniji med najpogostejšimi vzroki smrti. Naše slabe navade so torej tisti ključni dejavnik tveganja za razvoj bolezni, ki pa jih je, ob dobri osveščenosti in z nekaj trde volje, mogoče opustiti, ter s tem posledično občutno zmanjšati tako zbolevnost, kot tudi umrljivo za rakom. Šele ko pogledamo na zdravje z te perspektive,
lahko resnično ugotovimo, da je pravzaprav potrebno storiti prav malo, da se zdravje zavaruje in ohrani. V primerjavi s posledicami in učinki, ki jih ima bolezen, je pri preventivi potrebno zgolj stopiti iz tako imenovane komfortne cone, iz nam vajenega in domačega udobja. Priporočila vsebovana v Evropskem kodeksu so uresničljiva za vsakogar. Se gre pri tem pravzaprav za standardne nasvete za zdravo življenje, ki so kot takšni izjemno preprosti. Stop kajenju, redna telesna aktivnost, zdrava prehrana, izogibanje stresu in prekomerno uživanje alkohola, udeleževanje organiziranih presejalnih programov in podobno. Dejstvo je, da je dejansko treba storiti prav malo. Nažalost, pa nam je včasih tudi to preveč in odveč. Ali pa enostavno ne najdemo časa. Skratka, izgovorov, da bi uresničili že ničkolikrat slišana priporočila in tudi lastne obljube, nam kar ne zmanjka. Menim pa, da bi bila zagretost oziroma pripravljenost, da jih upoštevamo in se jih skušamo držati veliko večja, če bi jih spremljalo zavedanje, kako daljnosežni in življenjsko pomembni so njihovi učinki. Večanje ozaveščenosti v tem, kako pomembno ti majhni in drobni koraki vplivajo na preprečevanje nastajanja rakavih obolenj, je nedvomno tisto, ki bo posameznike spodbudilo, da naredijo nekaj, da se aktivirajo v skrbi zase za svoje zdravje. Zato toplo pozdravljam in podpiram vsa prizadevanja gospoda Peterleta, tudi na današnji posvet stopimo skupaj, ki naj bi bil, če smem tako reči, le prvi v nizu rednih posvetov za ozaveščanje in krepitev zdravja. Spoštovani, po oceni Zveze slovenskih društev za boj proti raku, smo na področju promocije zdravega življenja v zadnjih letih storili že sorazmerno veliko, lahko pa storimo še več. Preventiva je namreč dolgoročna naložba, ki pa se bogato obrestuje. Spoštovani gospod Peterle, ob zahvali za zaupanje, ki so vam ga z nagrado Member of European Parliament Award izkazali kolegi poslanci, ste dejali, da je zdravje še vedno eden glavnih izzivov Evrope in njena prva politična naloga, ter da lahko dobre rezultate dosežemo samo, če bomo delali odgovorno, če bomo delili odgovornost in delali skupaj. To pomeni, da skrbi za zdravje ne smemo prepuščati zgolj posamezniku, ampak mora del svojih dolžnosti in odgovornosti pri tem opraviti tudi država. In sicer tako, da bo zdravje podpiralo vseh, ne le ozkih, striktno zdravstvenih politikah. Ameriško-indijski onkolog, raziskovalec in pisec Siddhartha Mukherjee je v svoji knjigi Kralj vseh bolezni, biografija raka, zapisal. Da bi šli v korak z rakom, moramo premikati meje svojega poguma, energije, vzdržljivosti, iznajdljivosti, domišljije. Se učiti iz napak ter nenehoma iskati nove odgovore in rešitve. Spoštovani, morda današnji posvet ne bo prinesel novih odgovorov in novih rešitev, verjamem pa, da bo zbudil pozornost in zanimanje ter marsikomu dal misliti, kaj lahko stori zase, kako naj ravna, da bo življenje bolj zdravo in si tako zmanjša ogroženost za rakom. In že to bo, vsaj za začetek, spodbuda za nadaljne nadaljevanje z osveščanjem in preventivnim delovanjem. Hvala za pozornost, vam gospod Peterle, ponovno iskrene čestitke za nagrado, vsem pa želim veliko zdravja. Hvala lepa, gospod predsednik. Zdaj pa prosim za par besed predsednika odbora Državnega zbora za zdravje, gospoda Tomaža Gantarja. Predsednik pa se upravičuje, ker ga čaka delo, tako kot ostala dva parlamentarca, ki sta si vendarle vzela nekaj časa in uspela prijeti tudi na naše srečanje za kratek čas. Gospod Gantar, dovolite, da sem še par besed povem. Pozdravlja in upravičuje se, ker ne more biti z nami, ministrica za zdravje, rektor Univerze v Novi Gorici Danilo Zavartnik in pa direktor Onkološkega inštituta dr. Janez Remškar. Izvolite, gospod Gantar. Ja, hvala lepa. Spoštovani evropski poslanec, zašel ven, gospod Lojze Peterle, cenjene dame, gospodje, kolegice in kolegi,
Rak je nedvomno bolezen, ki nas kot družbo lahko skrbi. Skrbi nas predvsem ne toliko zaradi tega, ker medicina danes ne bi zmogla dokaj uspešno zdraviti številnih bolnikov, ampak enostavno zato, ker je bolezen, o kateri govorimo, v porastu. In samo v letu 2012 je po ocenah na svetu zbolelo preko 14 milijonov ljudi in izgubilo boj s to boleznijo preko 8 milijonov ljudi. In če gledamo projekcije za naprej, od rojenih po letu 2010 bo do 75. leta starosti zbolel za rakom vsak drugi moški in vsaka tretja ženska. Ker so seveda podatki, ki nas v resnici lahko skrbijo in predstavljajo tudi velik problem za celotno družbo. Razlogov je seveda več, med njimi je daljšanje življenjske dobe, staranje, kar je sicer dobro, in pa na drugi strani nedvomno tudi nezdrav življenjski slog, vsem prizadevanjem na vkljub. Kar pa je pomembno, je pa dejstvo, da lahko številne nove bolezni, nova obolenja seveda preprečimo na dokaj enostaven način, s tem, da se pač držimo določenih pravil, ki so dobro znana, pa žal še vedno premalo upoštevana. Na ta način seveda bi preprečili letno veliko bolezni, prišlo bi do bistveno manj družinskih tragedij in vsega, kar to hudo bolezen po samo spremlja. Ob tem bi se veljalo vprašati vsak med nami, ali napravimo dovolj za svoje zdravje, za zdrav način življenja pri sebi in seveda tudi v okviru svojih zmožnosti, svojega znanja, tudi v svoji okolici, v svoji družini, v svoji družbi, kjer delamo, kjer se gibljemo in seveda glede na vpliv, ki ga imamo na tem področju, ne zgolj samo znotraj zdravstva. Zato so posveti, kot je današnji, stopimo skupaj, izrednega pomena. Izrednega pomena zato, ker po eni strani sodeluje tu stroka z civilno javnostjo, z društvi, z tistimi, ki so se soočili s to boleznijo, ki so jo preboleli, ki so se uspešno borili z njo in seveda s tistimi, ki lahko še pripomorejo z nasveti, da bo te bolezni v bodoče manj in da se številke, o katerih sem v uvodu govoril, ne bi uresničile. Jaz mislim, da tudi s takšnim srečanjem, kot je danes, smo napravili ogromno, če se bo samo en odločil, da bo živel zdravo, da bo več posvečal zdravemu načinu življenja, spravi, da se bo zdravo in varno prehranjeval, da se bo zadosti gibal, da bo uredil svojo telesno težo, se izogibal alkoholu, cigaretam in podobno. In prepričan sem seveda, da bo teh danes po tem srečanju več glede na argumente in vsebine, o katerih bo danes še veliko govora. Izredno pomemben je vzgled. Promocija zdravja in zdravega načina življenja, predvsem strani tistih, kot rečeno, ki ste bolezen premagali, ki ste se z boleznijo soočili, ki predstavljate v resnici dober vzgled, da gre za bolezen, ki se jo tudi da premagati, da to že daleč ni več tabu, tema, o kateri s težavo govorimo in zato verjamem, da tudi rezultati v bodočnosti bojo temu primerni. Ob tem bi seveda iskreno čestital gospodu Alojzu Peterletu za naziv najposlanca leta na področju zdravja. Drugič ga je prejel in verjamem, da ljudje, ki so v družbi še posebej cenjeni, da lahko še dodatno pripomorejo k temu, k čemu se vsi prizadevamo, da bomo živeli seveda dal časa, ampak ne samo to, da bomo tudi dal časa zdravo živeli in dejansko uživali v življenju, ki je lepo
in o tem seveda največ ve tisti, ki se je s to boleznjo tudi soočil. Tako da jaz vam želim uspešno delo, kot rečeno se upravičujemo, ker bomo mogli iti naprej, ampak verjamem, da bomo tudi mi uspeli kakšen dogovor tudi na nivoju našega državnega zbora najdeti, da bi z delom na podoben način nadaljevali tudi pri promociji zdravja in zdravega načina življenja. Da, hvala lepa. Hvala lepa, gospod Gantar. Z veseljem pa najavljam gospoda Jerneja Vrtovca. Predvsem zato, ker je eden izmed redkih pobudnikov, da v imenu zdravja parlamentarci stopijo skupaj tudi nadstrankarsko. Izvolite. Spoštovani gospod Lojze Peterle, kolegice in kolegi, spoštovana gospod evropska poslanka in naš predsednik odbora, gospod evropski poslanci, naš predsednik odbora za zdravje v državnem zboru. Najprej res iskrena zahvala gospodu evropskemu poslancu, gospodu Lojzetu Peterletu za vsa trud, ki ga vlaga v boj proti raku, ne samo danes s to javno tribuno, ampak skozi celoten svoj mandat evropskega poslanca in skozi celotno svoje politično delovanje in tudi iskrene čestitke za nagrado, ki ste jo prejeli že tretjič. Statistika glede raka in umrljivosti za rakom je, tako kot so dejali že predhodniki, zelo črnogleda, kljub temu, da medicina iz dneva v dan napreduje. Kljub temu, da imamo ogromno več možnih pripomočkov za zdravljenje, smo nekako v tem primarnem boju proti raku zelo neučinkoviti oziroma premalo učinkoviti, kar nam pove samo eno in sicer, da je potrebno delati mnogo več na preventivi. Potrebno je več osveščanja, predvsem pa tudi izobraževanja že v osnovnih šolah, srednjih šolah, izobraževanja naših najmlajših, naših mladih o zdravem življenjskem slogu. Prav zaradi tega, ker smo tudi poslanci Državnega zbora Republike Slovenije eni izmed tistih, ki lahko največ naredimo, oziroma lahko naredimo zelo veliko, da osveščamo javnost o zdravem življenjskem slogu, o boju proti raku, ter da nekako začnemo na sami osnovi na začetku. Sem se začel kot podpredsednik odbora, pa tudi kot poslanec Državnega zbora, ki mi ni vseeno za zdravje sodržavljanov, z nekimi določenimi pogovori o tem, da bi tudi v Državnem zboru Republike Slovenije snovali po zgledu Evropskega parlamenta en pododbor, neformalno skupino, ki bi imela primarno nalogo boj proti raku. Po zgledu tudi gospoda Lojzeta Peterleta, ki v Evropskem parlamentu predseduje to vrstni neformalni skupini. To bi bil en zelo velik korak našega državnega zbora, en zelo velik korak naprej v smeri tega, da delamo več na preventivi, več na zdravem življenjskem slogu in preprečimo to, da bo medicina v bodoče ne bo več tako nemočna v boju proti raku. Torej, naj zaključim, prav je, da parlamentarci o temu spregovorimo. In zaradi tega tudi današnja razprava tukaj v prostorih Državnega sveta zelo primerna in tudi vesel sem, da tudi zainteresirana javnost, da so prisotni tudi mediji in da lahko glas iz te dvorane ponesejo tudi ven izven državnega sveta, državnega zbora, našega parlamenta in da se glas iz tukaj noter dejansko sliši in tudi prime. Najlepša hvala za povabilo, gospod Lojze Peterle in ostali navzoči. Hvala tudi vam, da ste se udeležili tega posveta in verjamem, da boste kmalu lahko dobili tudi vabilo kakšnega pododbora našega državnega zbora, neformalne skupine, da bomo skupaj rekli tudi v kakšni višji dvorani. Najlepša hvala. Hvala lepa. Kot pravi stari rek, različne poti vodijo na hrib, na vrh, k cilju, v našem primeru k zdravju. Te poti, oziroma bolje rečeno pristope, bodo danes osvetlili spoštovani udeleženci in dovolite,
Da vas kar povabim na tele mizi, kar po abecednem vrstnem redu. Doktor Tanja Čufar iz klinike Golnik. Doktor Metoda Dodik Fikfak, Inštitut za medicino dela pri UKC Ljubljana. Izvolite. Gospod Tomislav Majič, kardiolog, ki prihaja iz Šmarjeških Toplic. Izvolite. Gospod Igor Ogorevc, s Planeta Zdravje. Gospod Bruno Sedevičič iz Združenja za integrativno medicino. Gospa Mojca Senčar, predsednica Evrope Done. Gospod Marjan Videnšek iz Društva Preporod. Magister Miloš Židanik, specialist psihiatrije. In seveda gospod Peterle, ki je že ob meni. Prosila vas bom za nekaj uvodnih misli, predno pa začnemo z današnjim posvetom, pa prosim za nekaj besed gospoda Peterleta. Draga poslanska kolega Patricija Šulin in Franci Bogovič, spoštovana predsednica in poslanka gospa Novakova, mislim, da drugih poslank in poslancev ni, kar razumemo, ker se zgorej dogajajo, jaz ne bi rekel pomembnejše stvari, ampak nujne stvari. Računamo na modrost in prave odločitve. Drugače menim, da bi bolj zaslužili, glede na pomen vprašanj, ki jih bomo obravnavali, bi rekel, večjo dvorano, ne, če tako rečem, ampak se ne bomo pogovarjali danes o statusih, ampak o tistem, kar lahko skupaj naredimo. Sem pa zelo vesel, da smo, če tako rečem, dosegli z našo obravnavo ta prav prostor, se pravi prostor parlamentarnega odločanja, čeprav smo tukaj v dvorani državnega sveta, torej tu smo v hiši, ki obravnava družbene probleme, ki se odloča in se odloča tudi o vprašanjih, ki jih bomo tukaj obravnavali. Zelo sem vesel, da smo za tole mizo, ki ni okrogla ravno, ampak sem prepričan, da bomo kljub temu okrogli, ne? Ampak ne v dolenskem pomenu besede, in da bomo povedali tisto, kar nam leži na srcu, če tako rečem. Tudi če bi bilo samo to, je dobro, da se včasa zgodi. Mi smo imeli ta rakov ali protirakov forum in nekateri udeleženci so bili veseli, da so imeli sploh nek okvir, nek kontekst, da jih je še kdo drug poslušal in vsak imel vedno, rekel, zapovedati precej pomembnih zadev. No in sem vesel, da s to tradicijo nadaljujemo. Zelo sem se pa zapomnil, kar sta povedala dva eminentna predstavnika te hiše, predsednik zbora gospod Brglez in gospod Gantar, ki je bil nekoč tudi minister. In oba smo razumeli iz njunih besed, natančno razumeta, zakaj gre in nekako najavljata, da bi se tu nadaljevalo s takimi posveti, kar je meni zelo všeč in mislim, da je to tako tudi prav. Ker mi moramo dobiti, ker je rak družben in političen problem, ni samo zadeva pacientov in zdravnikov, je prav, da se obravnava to vprašanje v tej hiši in bomo poskrbeli, da ne bo trajalo dolgo do naslednje konference. Rad bi povedal, da smo, kot je že povedala gospa Ježeva, da ne začenemo znova. Mečken zgodovine mogoče ne bo škodilo za tiste, ki so prvič z nami. Namreč novembra 2006 smo organizirali mednarodno konferenco Premagajmo raka v organizaciji Evropske koalicije pacientskih organizacij. In takrat smo šli res v ta širok vključevalen format. Prvič so bili tukaj tudi kakšni lordi oziroma
poslanci iz evropskih parlamentov oziroma šefi odborov za zdravje, ki se ukvarjajo z zdravjem. Bili so seveda ob naštetih tudi novinarji, skratka industrija, politika, bolniki, zdravniki, mediji, raziskovalci, tako ena alternativa. Ne. Skratka, vsi smo se zbrali, nismo se seveda vsem strinjali. Je bilo pa zelo pomembno že to, da smo drug drugega srečali, slišali, smo lahko kaj vprašali in ta format, bi rekel, deluje kot evropski format. Po Evropi smo navajeni na to in seveda sem prepričan, da bomo v tem formatu in v tej atmosferi držali tudi naprej. Namreč, zakaj je pomembna ta konferenca? Ker je nekako takrat vzbudila interes in razprave tudi v političnih krogih in me ne čudi, da je potem, jaz mislim, da tudi po zaslugi te konference postal rak eden od prioritet slovenskega predsedovanja Evropske zvezi leta 2008 v pomladnem delu in iz tega so torej, v tej zvezi je bila tudi mednarodna konferenca o raku na Brdu, ki je bila tudi zelo široka, prišli so tudi iz jugovzhoda, iz Turčije in tako naprej. Skratka, bila je zelo močna konferenca. Junija pa so se zgodili na svetu sklepi, ki jih je pravzaprav politično potrdil tudi Evropski svet in o teh sklepih se še vedno govori. Kamorkoli pridem na kakšno konferenco na Irsko, v Španijo, Italijo, je vsaj nekdo, ki se sklicuje na sklepe v zvezi z rakom, kako zmanjšati breme raka, ki so se zgodile pod slovenskim predsedovanjem. In takrat nam je seveda tistim iz Slovenije prijetno pri srcu, ker se naši državi, bi rekel, daje neko priznanje. In tukaj bi rekel še en tak političen komentar. Jaz sem vesel tudi tega dejstva, da je potem Slovenija, ko je Evropska komisija leta 2009 začela, oziroma 2008 začela s to partnersko akcijo proti raku, da je potem to Slovenija prevzela koordinacijo in da se to nadaljuje tudi v tem mandatu, ko se temu projektu reče Cancun. Skratka, Slovenija ima tukaj neko mesto. To ne pomeni, da je vse v redu, kar se dogaja doma. Imamo zadeve, ki jih z veseljem pokažemo in imamo kakšne probleme, ki nas še vedno zaskrbljujejo. Ne? Ampak dejstvo je, da je Slovenija bistveno pomagala k temu, da je rak danes visoko na politični agendi Evropske zveze. Nam zdaj ni treba prositi, dejte obravnavati. Komisar zelo rad pride kaj povedati, tako rekoč vsakmu poslancu želi srečo, ne, in rad bi povedal, ker vidim tukaj moja kolega gospod Šulinov in Bogoviča, da borba proti raku v Evropskem parlamentu ni omejena samo na tiste, ki so člani odbora za okolje. Ne, tudi odbori, v katerih so drugi, imajo tako ali drugače, bi rekel, zvezo z bojem proti raku, kadar gre za specifične teme. Skratka, MAK je bil že omenjen od leta 2005, deluje ta neformalna skupina, ki ima praviloma člane iz vseh političnih skupin in tudi iz vseh držav članic in zdaj se trudimo, da bi imeli med nami za vsako državo tako enega ambasadorja, ki bi vzpodbujal to, o čemer je prej gospod poslanec Vrtovc govoril, da bi imeli v vsakem nacionalnem parlamentu tako nadstrankarsko zavzeto skupino za boj proti raku. Jaz želim tej pobudi čim prejšnjo uresničitev in seveda veliko uspehov. Seveda moram pritrditi temu, kar je rekel predsednik državnega zbora, dr. Brglez, da je rak hitrejši, kot so naši odgovori. Vemo, če dalje več, ampak rak je še zmeraj bolj dinamičen. Zato je potrebno, da se fronta takvanih deležnikov širi in bolniki in zdravniki ne zmorejo sami opraviti tistega, kar je na tem področju treba narediti. Bi rad povedal, da sem bil danes že na neki drugi konferenci, kot tudi ena od
ja, gospa dr. Doriko, ker se je govorilo o življenjskem stilu. In tam sem bil zelo vesel, ker sem videl veliko predstavnikov delodajalcev, se pravi podjetnikov, ki jim je seveda v interesu, da imajo zdrave delavce. Zelo slabo bo Evropa napredovala v smeri najbolj konkurenčnega gospodarstva, če ne bo imela zdravih delavcev in uslužbencev. Se pravi, tega ni treba posebej poudarjati. Ne? In tam sem slišal strani naših in tujih nastopajočih, da bo treba delati več zdravimi, če hočemo preprečiti dotok novih bolnikov. Zdravniki imajo dovolj dela, bi rekel še preveč, onkologi nasploh, kapacitete so zmeraj premajhne, torej tudi politiko bo treba usmeriti v to, da bomo investirali v preventivo, za katero pravi, da je najboljša investicija. Ne? Tako da, se pravi, dela nam ne bo zmanjkalo in jaz bi rekel, da nam ne kaže drugega, kot da stopimo skupaj ali še bolj skupaj, ne? Da se to ne zgodi samo, kot se napoveduje v državnem zboru, ampak da tisti, ki vidijo potrebo po sodelovanju, po solidarnosti, po delitvi znanja, da ti to pač naredijo tudi s podporo države. Kar se zdravega življenjskega stila tiče, bi rekel pa, je treba stopiti tudi najprej do sebe, bi rekel, potem stopimo lahko skupaj, ker vlada seveda ne more odrediti, kaj boš ti jedel ali pil, ne? Lahko ti pa pomaga k zavesti, da je najbolje najprej prevzeti svoj del odgovornosti za zdravje in šele potem klicati državo na pomoč in odgovor, zapravo odločitev za zdrav življenjski stil se splača, predno dobiš neprijetno diagnozo. Zdaj po svetu se že sem poslušal, danes se pojavljajo preventivne klinike, ki delajo z zdravimi. Ne? In tle mislim, da je seveda velika možnost. Lejte, vidite, da vam vrat veliko povedal, ampak tukaj za mizo je veliko ljudi, ki bi radi storili isto. Ne? Tako da jaz bi zdaj le končal, se zahvalil, da ste prišli in da bomo danes takole poživili oziroma oživili to našo razpravo, kaj narediti proti raku. Vse to bo dragoceno, kar boste povedali, bo tudi dostopno javnosti preko različnih medijskih kanalov, tako da besede ne bodo padle v prazno. Čeprav smo si že večkrat rekli, ko smo prišli skupaj, spet si bomo isto povedali. Ne? Ampak vmes se je mrske zgodilo, tudi pri nas je mrske zgodilo, imamo več presejalnih programov, imamo mrsikaj, na kar smo lahko tudi ponosni, imamo pa še seveda naraščajočo incidenco, ne, in vse posledice, ki iz tega izhajajo. Jaz bi rekel, posebej pozdravljam bolnike, to sem na začetku pozabil, zmagovalce in seveda vse tiste, ki jim ni vseeno, kako je z našim zdravjem. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Peterle. Predlagam, da prisluhnemo gospe Mojci Senčar, ki nam bo spregovorila predvsem kot bolnica in kot zagovornica bolnic, bolnikov. Sicer pa je bila tudi sama zdravnica na onkologiji, je predsednica Evrope Done, asociacija, ki se je razvila v prooptimistično gibanje, in pa podpredsednica mreže nevladnih organizacij 25x25. Izvolite. Hvala. En lep dober dan vsem vam, zagotovo pa najprej iskrene čestitke mojemu sosedu, gospodu Peterletu, za že tretjič pridobljen naj parlamentarc v Evropskem parlamentu na gibanju proti raku. Ali pa to je že inflacija. Ne, to ni inflacija, to je samo potrjevanje, da ste na pravi poti. Seveda, potem pa še hvala lepa za povabilo na posvet s takšnim pomembnim naslovom. Stopimo skupaj in jaz samo upam, da nam bo enkrat
le uspelo. Vsi mislimo, da je zdravje največja dobrina, ne zavedamo pa se, kot smo že danes tudi poslušali, da je ohranjanje zdravja pravzaprav dolžnost vsakega posameznika. Ne samo zaradi staranja in zaradi, tudi zaradi nezdravega načina življenja narašča število bolnikov s kroničnimi nenalezljivimi bolezni, kamor spada tudi rak, ki pa najbolj bremenijo naš zdravstveni sistem. In ravno zaradi tega bi zdravstvena politika skupaj z zdravstvenimi strokovnjaki in civilno družbo bi morala ustvariti za to pogoje in sicer povečati osveščanje o pomenu zdravega načina življenja. Širiti vedenje o zdravju škodljivi hrani in pijači, kajenju, pitju, alkohola, to smo že vse slišali, o pomembnosti redne telesne aktivnosti. Skrbeti za čim bolj čisto življenjsko okolje, vplivati na delodajalce, za čim bolj zdravo in prijazno delovno okolje. Ko pa zbolimo, kaj si takrat bolniki želimo? Dobro delujoč zdravstveni sistem, ki bo upošteval izsledke in možnosti današnje medicine in bo upošteval enakost, solidarnost in pravičnost. Želimo si po vsej Sloveniji vzpostavljeno vsem dostopno mrežo družinskih zdravnikov, ki bodo imeli dovolj časa, da nas bodo skrbno poslušali, odgovarjali na vsa zastavljena vprašanja, da nam bodo pomagali ali nas napotili v oskrbo potrebnega specialista ali pa tiste zdravstvene ustanove, da bodo postopki hitro stekli. Poleg dobre mreže osnovnega zdravstva pričakujemo načrtovano mrežo zdravstvenih ustanov, kjer bodo bolniki zaradi izkušenosti ustanove najbolje zdravljeni. Pričakujemo načrtovanje in opremljanje s prepotrebnimi dragimi medicinskimi aparati in nadzor nad njihovo izkoriščenostjo. Vemo, da so mnogokrat ti aparati neizkoriščeni. Od zdravstvenih strokovnjakov pričakujemo, da bodo imeli dovolj časa za vsakega bolnika, da mu bodo na razumljiv način razložili resnico o bolezni, možnostih zdravljenja, odgovarjali na naša vprašanja. Da ne bodo prizadeti, če si bodo bolniki pridobili drugo strokovno mnenje. Da bodo znali povedati slabo novico z veliko mero občutljivosti. In da bo bolnik v najkrajšem možnem času dobil izvide preiskav. Da bodo bolnike in svojce seznanili z možnostmi paliativne oskrbe. Kaj tudi pričakujemo? Pričakujemo, da bodo uredili področje komplementarnega zdravljenja. Saj podatki kažejo, da se 60-80% kroničnih bolnikov, predvsem bolnikov z rakom, zateka tudi v komplementarnih metodah, o katerih pa se z večino zdravnikov sploh ne upajo pogovarjati. Da bodo bolnike seznanili z delom nevladnih organizacij, ki jim lahko pomagajo pri osveščanju o bolezni in njenem premagovanju. Še nekaj si želimo, da ne bodo neusklajenih strokovnih problemov reševali pred očmi javnosti. Nevladne organizacije tudi želimo, da smo vključene v enakopravno preobrazbo zdravstvenega sistema, da se upoštevajo naše pobude in pripombe, če pa ne, pa naj se pove, zakaj se jih ne upošteva. In le, če bomo v resnici stopili skupaj, politiki, zdravstveni strokovnjaki in predstavniki civilne družbe,
si prisluhnili, spoštovali mnenja drug drugega, upoštevali možnosti naše družbe, bomo lahko ustvarili okolje, ko človeka, ki bo zaradi bolezni prisiljen vstopiti v zdravstveni sistem, ne bo strah, da ne bodo dovolj hitro in dobro poskrbeli zanj. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Mojca Senčar, za ta zelo poglobljen in zelo človeški pogled na vprašanje raka in bolezni. Kaj pa pravi onkološka stroka? Sprašujem dr. Tatjano Čufar, ki nam bo spregovorila o izkušnjah zdravljenju raka na Golniku. Hvala za besedo. Najprej še ene čestitke ponovne gospodu Peterletu za to priznanje. Pa bom kar tako, jaz sem onkolog s 30-letno prakso, trenutno delam na Golniku, sem pa kar zelo aktivna, predvsem v mednarodnih asociacijah in sem imela tudi čast voditi svetovno združenje za onkologijo. Tako da bom izkoristila to priložnost, da ne bom govorila o zdravljenju, če se strinjate, raka na Golniku, ampak bi se raj dotaknila problema, kaj je problem raka, to, za kar smo danes tle, in kako ga lahko v bodočnosti tudi v Sloveniji poskušamo zrelo obvladovati. Mogoče, če gremo kar iz začetnega izhodišča, s svojimi 30 leti izkušenj in veliko znanja in dela, predvsem v tujini in pa tudi doma, moram povedati najprej eno zelo dobro novico. V Sloveniji je bil rak zelo dobro obvladovan in med najbolje obvladovanimi v svetu. Slovenija je bila prva država, ni bila država takrat, ampak prva, jaz že kar rečem država, kot onkolog si mogoče lahko kakšne manjše nepravilnosti v političnih izrazih privoščim. Prva država na svetu, ki je leta 1950 ustanovila register raka. To si morate zapomniti. Bila je prva država na svetu, ki je imela vseobsegajoč onkološki center. To si morate zapomniti. Bila je prva država na svetu, ki je v izobraževanje zdravnikov na medicinski fakulteti upeljala onkologijo. Bila je med prvimi državami, ki je upeljala specializacije iz posameznih strok onkologije. To zapravo bili smo med prvimi. Preživetja bolnikov z rakom, vedno smo bili nezadovoljni. Mediji, upam, da je danes do tle. Poslanci, upam, da je danes do tle. So bili leta in leta nezadovoljni, ker nimamo dovolj dobrih preživetij. In vedno smo rekli, poglejte slovenska preživetja za celo državo in poglejte italijansko ali francosko preživetje, ki je samo za eno peščico severne Italije, ne za celo. Pa ni veliko razlike. Skratka, res smo bili zelo dobri. Kar se tiče pri zagotavljanju zdravega načina življenja, moramo vedeti, ker če hočemo graditi bodočnost, moramo vedeti zgodovino v tej državi. Tudi pri obvladovanju smo bili zelo dobri. Društvo za boj proti raku, ko sem jaz začela delati v onkologiji, leta 87, tudi dr. Senča se spomne, je imelo pravila zdravega načina življenja in preprečevanja raka. Ne kadi, gibaj se, zdravo jej. Tako da to moramo vedeti, moramo graditi na tem naprej. Moramo se v tej državi zavedati, da ne začenjamo vse iz aja. Leta 2008, še enkrat hvala tudi gospodu Peterletu in vsem, je bila Slovenija vodilna v Evropi na obvladovanju raka. Mi smo predsedovali, mi smo bili odzor vsemu. Zdaj bo pa treba spet najti prave poti. Mogoče smo nekako zadnja leta preveč zašli v to, da vse nekaj želimo, pa smo mogoče pozabili na eno trdo delo in cilje, ki si jih moramo zelo ozke zastaviti, kaj bomo naredili, kdo bo naredil, da bomo ta tempo držali. Kaj je v tem tempu treba paziti? Ta tempo je, zdaj se pa vračamo, zdrav slog življenja, raka bo v bodočnosti več. To si ne delati okvar, da ga bo manj.
raka bo več. Tudi če vsi nehamo kaditi, če se vsi zdravo prehranjujemo in gibljemo, bo raka več, ker bomo starejši in ker ga več odkrivamo. Seveda pa to nikakor ne pomeni, da ni zelo pomembno, kar se je Evropska skupnost opozorila na konferenci o raku, kar je OZN leta 2011 je bilo v Združenih narodih prvič tema neprenosljive kronične bolezni, ena od njih rak. In na politično agendo, kot je rekel gospod Peterle, je v OZN-u na svetovnem merilu so šle neprenosljive bolezni. Rak je prvič stopil na politično agendo sveta. Takrat so se tudi tam že te cilji sprejemali in absolutno je treba zdrav način življenja, to moramo slediti, če hočemo raka obvladati in jaz mislim, da je tu dosti iniciative, veliko vas je, veliko je bilo narejenega in seveda je treba o tem še ozaveščati, da bo ta način še bolj zdrav. Predvsem mlade, jaz vidim v šolah problem, mladi kadijo, to ni prav. Če ne bomo kadili, če bomo zdravo jedli, če se bomo gibali, bo raka manj v relativnih številkah. Še vedno pa ga bo zaradi staranja veliko. Zato more, in zaradi več odkrivanja, zato mora vsaka družba, tudi Slovenija, tu je stvar, tudi civilne inicijative, skupaj z stroko, potem slediti, da bomo ob tem, ko bomo skrbeli za zdrav način življenja, skrbeli tudi, to je pa tudi OZN opozoril, za zgodnje odkrivanje bolezni, predvsem rak, bolj ko je zgodaj odkrit, večja je možnost, da se ga učinkovito zdravi, da bomo poskrbeli za znanje, ne samo za hiše in aparature, za ljudi, ki imajo znanje, za ljudi, ki imajo vizijo, ki nas bojo znali, seveda poslušati in se z nami pogovarjati, ampak tudi najbolje zdraviti. In da bomo imeli dostop do zdravil. Potem pa še ne nazadnje, poleg vsega, mislim, da je to zelo važno in bi se mogla Slovenija zavedati, v Sloveniji je ta trenutek, mislim, da 3% ali 4% prebivalstva so preživeli od raka. Tisti, ki so se srečali z diagnozo in morajo živeti. Cel svet opozarja, s tem, ko bo raka več, ko bo zdravljenje bolj učinkovito, mi raka ne bomo eradicirali, ampak bomo mogli ljudi, ki so v zdravljenju od raka, vrniti v polno življenje in jim nuditi rehabilitacijo. Skratka, še zadnje je potem tisto, tu pride tudi zdrav način življenja, ljudje, ki so nikoli že imeli raka, imajo večje tveganje, da ponovno dobijo raka, imajo večje tveganje za druge bolezni. To se pravi, družba bo mogla veliko narediti na področju, da se bojo te ljudje vrnili v življenje, da se bo promoviral zdrav način življenja, pa tudi seveda njihova oskrba, tako za možne druge bolezni, kot tudi psihosocialna oskrba. Tako da mislim, da je treba zelo širok pogled na to v Sloveniji ustvariti in imeti eno fronto ljudi, ki bo na tem delala nikakor samo stroke, zato zelo podpiram te iniciative, da se seveda tudi absolutno politika, poslanci, tujini ponavadi rečejo, kaj pa je glavno delo politikov in poslancev v 21. stoletju. Ja, to, da skrbijo, da bojo ljudje zdravi, da bojo pravilno oskrbljeni, če bojo zboleli, da bojo za šolstvo skrbeli. Ni več toliko stvar se samo s politiko ukvarjati, tako da jaz mislim, da bo tudi v Sloveniji to dozoreli in da bojo skupaj stroka, civilna družba, politika nekako stopila en korak naprej in ne dela ta še nadaljni preskok pri obvladovanju vseh kroničnih bolezni, ne samo raka. Hvala. Hvala lepa, dr. Čeferjeva. Gospod Bruno Sedevčič, integrativna medicina si počasi utira pot v naš prostor. Kaj nam prinaša in kako se ta veja medicine uveljavlja v Sloveniji? Izvolite. Pozdravljeni. Najprej hvala za povabilo in seveda tudi čestitke strani moje osebne in pa Združenje za integrativno medicino Slovenije gospodu Peterletu. Vprašanje, ki je bilo zastavljeno, je lahko zelo pisano. Jaz bi najprej predstavil Združenje za integrativno medicino in v bistvu cilje in poslanstvo. Združenje za integrativno medicino je bilo osnovano leta 2012. Bliže. Aha. Ali bo zdaj boljše? Ok, hvala. Združenje za integrativno medicino Slovenije je bilo ustanovljeno leta 2012. Takrat je bilo
143 ustanovnih članov, danes imamo pa približno 1200 pridruženih članov. V združenju imamo prostor za zdravnike in pa za zdravilce. Zdravilce kredibilnih metod. Kaj je zdaj kredibilna metoda, me boste vprašali? Če medicina, za katere dosežke vemo, da vsak dan napredujemo in sem hvaležen, da imamo tudi v Sloveniji tako dobro zdravstvo, kot ga imamo, mediji namreč premalokrat poročajo o dosegu slovenske medicine v svetovnem merilu. In če ima medicina kot neko krovno merilo, tako imenovan evidence-based medicine, potem se Združenje za integrativno medicino zelo nekako distancira od metod ali pa od terminov alternativno komplementarno. Mi se raje obračamo z izrazom dopolnilne metode zdravljenja. Kjere pa so tiste dopolnilne metode zdravljenja, ki so kredibilne, ki dejansko vplivajo na nek potek zdravljenja ali pa ki pripomorejo? To je pa zdaj tisto vprašanje, katerega skušamo skupaj z Evropskim združenjem za integrativno medicino in tudi z svetovnim združenjem nekako dosežiti oziroma si odgovoriti na to. Problem je tukaj namreč v razumevanju. Kaj so znanstveni dokazi? Ali je znanstvena, ali je znanost ena sama, ali je znanost tista, upam, da me ne boste narobe razumeli, če bom mečkim cinično izpadel, ali je znanost samo tisto, kar medicina sprejema kot znanost? Jaz moram omeniti, recimo, pa to je zgor kot plastičen primer, recimo bioresonanca. Bioresonanca se izvaja na medicinskem pripomočku. Medicinski pripomoček, če želi imeti registracijo, mora imeti ozadje klinične, predklinične študije in vsakoletne klinične evaluacije. Se pravi, neki znanstveni dokazi so. Združenje za integrativno medicino ima svoj strokovni svet kot najvišji organ. Sestavlja ga 21 zelo, zelo uglednih in eminentnih slovenskih zdravnikov, profesorjev, primarjev, od katerih so trije tudi svetniki, oziroma višji svetniki, pardon. Kako si utiramo pot? Zelo težko, čisto iskreno rečeno. Zakaj je zelo težko? Zaradi tega, ker enostavno ne najdemo sogovornika. Tako kot sem prej rekel, problem je v razumevanju. Ampak moramo ostati optimistični. Jaz bi zelo rad uporabil tudi določene stavke, ki so jih predgovorci in predgovorke uporabile. Zlasti mi je bil všeč dobro delujoč zdravstven sistem z enakostjo, solidarnostjo in pravičnostjo. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker mi v Sloveniji imamo aktualen zakon o zdravilstvu iz leta 2007. Zakon sam po sebi tudi funkcioniral, če bi ga seveda izvajali. Ampak to je zdaj danes, situacija je taka, bom spet uporabil plastičen primer. Nekdo, ki po vseh kriterijih opravi izobraževanje za določeno zdravilsko metodo in potem ali je po strokovni izobrazbi oziroma po svoji izobrazbi iz medicinske fakultete, ali je pa to pač more opraviti ta nacionalni izpit iz zdravstvenih osebin, se pravi, vse opravi. To je enako, kot da bi jaz delal izpit za avto, naredil bi vse, kar mi pač ustrezen organ zahteva, ampak izpita pa ne bi dobil. To je danes stanje v Sloveniji. Da je zadeva mogoče še mečkem bolj kritična, je pa zadeva sledeča in sicer zdravstveni inšpektorat kot ta organ, ki preganja ali pa kontrolira, pa prej bom rekel preganja, pa spet ne želim, da sem razumljen kot cinično, nekako preverja samo 568 uradno registriranih zdravilcev v Sloveniji, leta za letom ene in iste. Mi pa vemo skupaj z Ministrstvom za zdravje, da je teh zdravilcev takšnih ali drugačnih približno 20 tisoč. To je realno stanje v Sloveniji. Kaj je pa višek te, v bistvu, zakaj je pa stanje tako alarmantno? Zaradi tega, ker moji prijatelji, moji sorodniki, vaši prijatelji, vaši sorodniki, sodelavci, ki hodijo na takšne in drugačne metode zdravljenja, zaradi tega umirajo. In nihče jih ne kontrolira, tiste, ki to izvajajo.
No in to je tudi poslanstvo Združenja za integrativno medicino Slovenije, da se vzpostavi nek kontrolni organ, da se vzpostavi neka regulativa, da se pove, kaj so tiste kredibilne metode, skupaj seveda z vsemi medicinskimi znanji in da se jih to postopoma uveljavlja tudi v splošni zdravstveni sistem v Sloveniji. Mi ne bomo nič drugačni kot v ostalih državah. Tudi ostale države to prakticirajo, ene bolj, druge manj. Zadnji primer je, ne vem, pa ne želim reklamirati, ampak zavarovalnica Merkur zadnje dva meseca trži ravno to zdravstveno zavarovanje z nekim posebnim paketom, kjer lahko dobite povrnen tudi zdravljenje s homeopatijo v Avstriji. Vse imamo tudi v Sloveniji homeopate. Ampak to je stanje. Zakaj? Od leta 2007 smo mi na žalost zamenjali čisto preveč ministrov za zdravje. Noben pa ni imel časa, razen tistih, ki so bili pri sodelovanju, takrat, ko se je zakon sprejemal, da bi se za isto misel usedli pa pogovorili. To je stanje. Pa še enkrat se bom vrnil na tisto temo ljudje, pa zaradi tega, ker se vračajo iz dneva v dan v roke šarlatanov, mazačev, poimenujemo jih, kakor želimo, pa umirajo. In ne samo, da umirajo, tudi marsikjera družina se znajde na robu finančne stiske zaradi tega, ker so te cene nekontrolirane, ker so te cene absurdne. In to ni prav. Vemo pa iz primerov, da so določene dopolnilne zdravstvene metode delujoče. Tako kot medicina, jaz imam tukaj le žurnal komplementarne in integrativne medicine, to je svetovnega formata, tukaj noter je znanost. In noter ni neka izmišljena dejstva. Tukaj ne govorimo o polaganju, ne vem, kamnov. Tukaj govorimo o znanosti, o znanstveno preverjenih metodah. In tako kot sem omenil, jaz sem zelo optimističen in jaz tudi upam, da bomo čim večkrat se sestali v takšni ali pa še širši obliki, da bomo čim več o tem govorili, da se bomo čim večkrat skušali razumeti, da bomo radovedni na tem področju, in da bomo v nekem doglednem času za dobro vseh nas ta sistem tudi uredili. Uredili tako, da bomo imeli vsi pravico pri splošnem zdravniku vprašati, poslušajte, kaj pa bi bilo, če bi se še jaz, ne vem, zdrav, če bi bil resonanco, in da jaz ne bom tako etiketiran, zaradi tega, ker pač se bom obrnil na neko mazaštvo. Kaj pa bi bilo, če bi jaz šel, ne vem, rečemo na bioenergijo, pa da ne bom etiketiran, pa da ne bom drugače obravnavan. Samo ustrezen pogovor pa razumevanje. To je tisto, za kar se mi zauzemamo in jaz verjamem, da bomo stopili skupaj v čim večjem številu in da se bodo to za dobro vseh nas uredili v nekem doglednem času. Upanje vedno ostaja. Hvala. Hvala lepa. Torej, odprli ste področje in temo, zaradi katere smo tudi danes tukaj, stopimo skupaj. Opozorili ste, da nimate sogovornika in če se bo to delo nadaljevalo v tem stilu, kot smo danes zastavili, bomo stopili skupaj in boste imeli sogovornike. Doktor Metoda Dodik-Fikfak, direktorica Inštituta za medicino dela pri UKC Ljubljana. Kako pa vi vidite, kakšen je vaš pogled na to situacijo, ki danes odpiramo? Hvala lepa. Malo logističnih težav pa bo šlo. Jaz pokrivam področje, ki je področje medicine dela. Sicer sem tako imenovani epidemiolog dela in okolja. Moja raziskovalna specialnost je iskanje vzroka za nastanek, tudi za nastanek bolezni, v tem primeru tudi nastanek raka. Jaz bi rada povedala, da je to področje, ki ga tudi danes še nismo slišali, da bi ga kdorkoli omenil.
Gre za to, da so naši ljudje, tako kot drugi v svetu, definitivno izpostavljeni ogromnim karcinogenom na svojem delovnem mestu, to pomeni snovem, ki povzročajo raka. V prvi skupini karcinogenosti to so snovi, ki so potrjene kot rakotvorne, tako za strani za živali kot za ljudi, imamo več kot 70 snovi. In lahko vam zagarantiram, da so naši delavci izpostavljeni praktično vsaki od teh snovi. Problem je, da večina ljudi ne ve, da so izpostavljeni. Problem je tudi, da njihovi zdravniki tega ne vedo. Zakaj ne? Zato, ker je latentna doba, to je čas od prve izpostavljenosti te snovi, pa dokler zbolijo, lahko tudi 40 let in več. Prva taka snov, ki jo v Sloveniji najbolj izpostavljeni, so bili in na žalost so še vedno in se strahotno trudimo, da bi ozavestili ljudi o načinu, kako naj se ravnajo s to snovjo, je, kot veste, azbest. Od časa, ko je bil vzpostavljen register raka, do danes smo odkrili več kot 500 mezoteliomov, rak, kjer težko govorimo o preživetju. Na en mezoteliom pa imamo 3 primere pljučnega raka, ki ga lahko pripišemo azbestu. Če torej se štejete številke, boste videli, da so ogromne. To je samo eden od karcinogenov. Imamo jih pa, kot sem rekla, več kot 70. Problem je, da se s karcinogeni neodgovorno dela. Prvič, v tovarnah sploh ne vemo, da jih imamo. Nihče jih ne zapiše. In drugič, tudi če jih imamo, pozabimo, da jih imamo. Izjemno redki so karcinogeni, kjer je latentna doba kratka. To pomeni 2 leti. Vsi drugi so več kot 15 let. Če gre pa še za neprimeren stil življenja, potem je pa kombinacija karcinogena z delovnega mesta in načina življenja velikokrat se množi njihov učinek. Znani epidemiologi trdijo, da je v 60% vseh rakov so udeleženo tudi okolje. Torej, moj apel dejansko je, da se v ocenah tveganja pišejo karcinogeni, drugič, da državo očistimo karcinogenov, ki so nekateri trajni in da se ne obnašamo neodgovorno do njih. In tretjič, da seveda se tega ogromno je neznanja, da se podučimo. Še na eno stvar bi rada opozorila. Mogoče se za trenutek vrnem. Samo en primer vam povem. Zadnji 2 leti se intenzivno trudimo, da bi ozavestili občinske može, da je odlaganje cementa azbestne kritine, ki je v Sloveniji še vedno od 30% do 70% kritine cementa azbestne, Ptuj ima 30, Primorska ima 70, Primorska ima bistveno manj, da bi občine subvencionirale oziroma plačale v celoti odstranjevanje kritine. Ne odstranjevanje, odlaganje kritine. Mimo grede, eno odlaganje ene strehe stane slovenskega človeka od 350 do 750 evrov. Več kot povprečna slovenska plača. Zdaj mi pa povejte, kdo se bo odločil, da bo varno odstranil kritino, če samo odlaganje toliko košta. Zato imamo vedno nova odlagališča. Toliko, kot jih spucamo, več novih nastane. Po celi Sloveniji. In tako gre, pravimo temu, circulus viciosus, začarani krog. Govorim samo o eni snovi. Še na eno stvar bi vas rada opozorila.
Naredila sem analizo, kakaj je razlika pri v bolniškem staležu, v teži rakave bolezni, pri tistih, ki so zaposleni pri privatnikih in tistih, ki so zaposleni v javnem sektorju. Razlika je ogromna. Teža bolezni ljudi, ki so zaposleni v privatnem sektorju, je bistveno večja. Razlaga je zelo preprosta. Ljudje, ki so v privatnem sektorju, si preprosto ne dovolijo iti, ko prve znake opazijo k zdravniku, niti tako daleč, da bi jim bolezen odkril. Zato je teža bolezni, ta istih rakov, praktično neprimerljiva med javnim in zasebnim sektorjem. Hvala lepa za enkrat. Hvala lepa, dr. Fikakova. Gospod Igor Ogorevc, Planet zdravja ima svoje enote po celi Sloveniji. Torej, se očitno ljudje zelo obračajo na vas. Povejte nam, prosim, kakšne so vaše izkušnje. Ja, hvala za besedo. Jaz bi gospodu Peterletu se sicer ponavljam, ampak še enkrat čestitev za to več kot zasluženo nagrado. Ja, dejstvo je, da mi imamo svoje poslovalnice po celi Sloveniji, kar 6 jih je, plus ostali tudi franšizne naše poslovalnice, ukvarjamo pa se apsolutno z preventivo. Ne? Mi dva ženo sva naredila oziroma izumila, kakorkoli želite, tudi lastno metodo ugotavljanja stanja telesa in predvsem tudi popravljanja telesa na izključno naraven način. Se pravi, kako je to? S hrano. Kajti prišli smo do zaključka, da največji problem zahodne civilizacije je prav način prehrane. To mislim, da je neizpodbitno dejstvo in jaz zelo pozdravljam, mislim, vsa razmišljanja, da so strehe krive za raka. So, tudi. Ampak to je tako majhen del ene velike celote, enega velikega problema, da pozdravljam to. Ne? Pozdravljam to ugotovitev, je pa to zelo majhen del celega mozaika. Ne? In mislim, da se s tem prav, da se ukvarja, na vsak način pa ni dovolj. Ne? Poglejte, kaj ti dejstvo je, da če ljudje uživamo več kot 5% beljakovin živalskega izvora od skupnega vnosa hrane, to povzroča pregrevanje telesa, se pravi dvig naše telesne temperature. Tukaj smo pa že pri osnovah fizike v našem telesu in od tukaj izhajamo, kajti to je izhodišče, to je bistvo, se pravi funkcija našega telesa, funkcija organov in žlez. In kadar je funkcija porušena, je porušena tudi cirkulacija v naših telesih, se pravi cirkulacija, kardiovaskularnega sistema in limfnega sistema. Nažalost ugotavljam, da se medicina z limfnim sistemom prav sramotno malo ukvarja, ne? Čeprav je limfni sistem neprimerno večji in bolj pomemben del človeškega telesa, kot je kardiovaskularni sistem. Tudi to je ena od težav. Ne? In največja izpostavljenost vsem alergenom je prav prevelik vnos živalskih beljakovin. Kaj so živalske beljakovine? Meso, mesni izdelki, mleko, mlečni izdelki in jajca. Absolutno tukaj ne smemo pozabiti na prisotnost vseh pesticidov v hrani. Ne? To je vpliv okolja, ampak to je vpliv okolja, ki smo si ga zakuhali sami, pa če se to priznamo ali ne. In politika je tukaj zato, da to prisluhne in išče rešitve. Ne? Pa ne se slepiti, rešitve so znane. Rešitve so možne. Če pogledamo samo knjigo Kitajska študija, katera govori o vplivih hrane na nastanek rakavih obolenj. To je knjiga, katero so pisali zdravniki in zajema študije
katere so trajale 40 let. Mislim, da tukaj ni ugovora in strani stroke tukaj ni ugovora, zato ker ga ne more biti, da se pa v tej knjigi ne govori dovolj pa drugo dejstvo. Ne? In naša metoda, naše popravljanje telesa izhaja prav iz telesne temperature. Kajti dejstvo je, če pogledamo iz naše prakse, če pomerimo rakastemu bolniku, naprimer ženski, ki ima raka maternice, če pomerimo v preponah, se pravi v dimlah, telesno temperaturo, je med levo in desno stranjo, se pravi na teh nekaj centimetrih razlike, tudi do 3 stopinje Celzija različna telesna temperatura. In to je osnova cirkulacije limfe in krvi. S tem se medicina ne ukvarja. Medicina se ukvarja z enim majhnim delom probleme. To je ena rakasta celica ali pa skupek rakastih celic. Nas pa zanima, zakaj do tega pridem, predvsem kako to učinkovito poceni pomagati telesu, da to premaga samo. S tem se ukvarjamo in tukaj moram povedati, da v Sloveniji, tako kot je gospod Sedevčič povedal, naletimo na kar malo morje težav, administrativnih težav, zakonskih ovir, namernih podtikanj. Lahko rečem, da mi smo bolj poznani v tujini kot doma. Kajti našo metodo izvajajo zdravniki v Švici, v Italiji, na Slovaškem, v Grčiji, na Japonskem in še marsikje druge. Da smo pa pri nas uverani, je pa tudi stvar politike, in jaz sem skrajno vesel in zadovoljen, da bomo končno, upam, stopili skupaj. Zakaj? Za dobro ljudi. Kajti medicina je samo ena. Medicina je tisto, kar pomaga. Ne glede na to, z katere smeri pride. Tukaj bi uporabil eno kitajsko modrost, ne, katera pravi, se ni važno, kakšne barve je maček, važno, da lovi miši. Hvala lepa. Hvala. Specialist kardiologije, Tomislav Majič, prihajate iz Term Šmarješke Toplice, kjer ste med drugim uvedli prečiščevanje s postom in sploh ste promotor zdravega načina življenja. Ne? Dobar dan, lepo pozdravljeni, hvala za povabilo, gospod Peterle. Hvala za povabilo, gospod Peterle, in čestitam za nagrado, vas sem pa vse pozdravil, lepo pozdravljam. Sem kardiolog, potem se pa lahko sprašujete, kaj to ima veze z zdravljenjem oziroma z preventivo rakavih obolenj, ampak kot kardiolog se ukvarjam s preventivo, zdravljenjem in rehabilitacijo bolezni srca in ožilja, ki sodijo tudi kot rak v kronične, množične, nenarazljive bolezni. Torej, tudi vzročna povezava je enaka, a to je okolnostni dejavnik. To so možne bolezni, to je prava epidemija in kako pa zajeziti to epidemijo, ker medicina sama nima odgovora na to, ker se medicina uglavnom ukvarja z zdravljenjem in bolj malo se pa ukvarja z preventivo te bolezni, ker tudi če bi se ukvarjala, to je bolj individualni pristop. Torej, usmerjena je ta preventiva samo na določeno skupino, torej na skupino ogroženih. Drugi pristop, ki je bolj učinkovit, je pa populacijski pristop, to je promocija zdravja. In na tem je treba delati. Glede promocije zdravja pa v to se mora vključiti celotna družba. Od krajevne skupnosti, od širše skupnosti, potem od različnih društev, od laične populacije do strokovne populacije, potem pa različna združenja, i laična združenja, i strokovna združenja, a v prvi, pa tudi duhovniki, pa ekonomisti, a v prvi vrsti, zato so pomembni politiki,
in mediji. Kaj pa politiki lahko naredijo v tem smislu? Največ, ne? Ker to je populacijski pristop, torej pristop celotni populaciji. In to, kar se tudi začenja pri nas, a to je, da se izdela en tak načrt, plan zdravje prehrane. Pri tem je pa zelo pomembno, kakšna je